En lep dober večer želim. Edina veja umetnosti, ki je nisem nikoli razumela, je bila poezija. In zato sem se najbrž poročila s pesnikom. Ampak takrat se mi še sanjalo ni, da tako postaneš javna lastnina, da se pravzaprav vsaka tvoja bolečina, tvoj smeh, vsaka tvoja skrivnost na papirju zložijo in se ti odtujijo. Le kdo je ta oseba, se sprašuješ, ko prebiraš o njej črno na belem. To so besede umetnice, pesnice, psihoterapevtke in še veliko tega Maruše Krese. Zakaj? Veste, ker je v 7. pravličnem letu festivala ena velika lepa sprememba. Nagrada je dobila svoje ime in mislim, da lepšega imena ni mogla dobiti. Zakaj tako in zakaj na takšen način malce kasneje? Zdaj mi dovolite, da najprej pozdravim med nami 3 nominiranke in pa nominiranca letošnjega festivala, kratkoproznega festivala Novo mesto Short. Pravzaprav, če lahko uporabim v tekmi za nagrado Maruše Krese. Z nami so Ajda Bračič, Vesna Lemajič, Mojca Kumerdej in Miklavž Komel. Kot veste, so idejniki festivala Založba Goga in seveda z njo direktor in ekipa založbe Mitja Ličen. Seveda brez podpore mestne občine Ljubljana, ki pravzaprav že od začetka sodeluje. Mestne občine, Novo mesto, to je pa to, če vodiš povsod. Se iskreno opravičujem posebej gospodu Županu, ki sem ga zdaj želela pozdraviti, Gregor Macedoni, naj se mi oprosti. In pa seveda, Katarini Modic, ki pa prihaja iz konzorcija, vodja konzorcija iz Ljubljane in pa predsedniku žirije Iztoku Ilcu. Skratka, ja, to samo pomeni, da smo od povsod. Festival je v teh 6 plus letos letih seveda odmeval tudi izven mestne občine Novo mesto in kar seveda pomeni tudi za občino ena dodana vrednost in vsakič znova se mi zdi, da se tu prepletajo ene izjemne energije, ne samo zaradi kakovostne, kratkoprozne literature, ampak tudi zato, ker pravzaprav se srečujemo z ljudmi, s katerimi se morda sicer nikoli ne bi. Na odr vabim in k besedi vabim župana mestne občine Novo mesto, gospoda Gregor Macedonija. Prosim. Spoštovani nominiranke in nominiranec, spoštovana žirija, draga organizatorska ekipa, direktor Mitja Ličen z ekipo, cenjeni gostje. Novo mesto smo prav gotovo lahko ponosni na res neko bogato zgodovino, vpetost v kulturno dogajanje v Sloveniji, v širši mednarodni prostor in tudi literatura je tukaj doma, bila, je in verjamem, da tudi bo. In to, da imamo res kvalitetno založbo, da imamo številne avtorje, ki so tukaj doma, in da tudi številni avtori se počutijo tukaj doma, je nekaj, kar nas bogati in na kar smo lahko v našem mestu ponosni. Ta nagrada dobiva seveda neko res že žlahtno tradicijo. Tudi to poimenovanje pomeni, da je res dobila nek prostor in da seveda tudi z samim poimenovanjem se izkazuje to spoštovanje do Maruše in vsi, ki smo jo kdaj poznali in jo srečali, prav gotovo vemo, da je šlo res za izjemno osebnost. Tudi ona je bila povezana v zadnjih letih z Novim mestom, z založbo Goga in seveda dejstvo je, da ta preplet vseh ljudi, ki danes prihajajo, ki tukaj nastopajo, vseh teh zgodb, ki so tukaj povedane, ki se tukaj dogajajo, je nekaj, kar nas res bogati in na kar sem lahko jaz kot župan in seveda verjamem, da so tudi vsi moji soobčani
ponosni. Novo mesto seveda je s tem na mednarodni literarni sceni, seveda pa ne daje samo navdiha in prostora, bom rekel, lahko malo anekdotično rečem, da tudi spreminja literarni svet. Zdaj, če ne verjamete, vam bom povedal, da je ta Novo mesto seveda tudi kolesarska prestolnica Slovenije, smo v mednarodni prostor vpeti in potem imate koncert Ahmeda Buriča na glavnem trgu, ki razlaga, kako je dobil na kolesu kazen za prometni prekršek. Potem sem ta mesec številna srečanja imel z Veliborjem Čoličem, na kolesu. Torej, Novo mesto spreminja literaturo, spreminja literarni svet tudi po svoji podobi. Morda toliko malo za hec, pa vseeno verjamem, da je bil ta festival, ki se je dogajal v zadnjih 4 dneh, res priložnost za nekatere izjemne nastope in da seveda to odmeva ne samo v Novo mesto, ampak tudi širše. Tako da čestitke za odlično opravljeno delo in seveda danes želim, da bo ta odločitev žirije nekaj, kar bo še eno ime povzdignilo in poneslo v to zgodovino slovenske literature. Hvala. Hvala gospodu županu. Tako, zdaj pa je čas, da spoznamo naše avtorje najprej skozi njihovo pisano besedo, potem pa še skozi govorjeno oziroma skozi pogovor. Začela bom z Ajdinimi letečimi ljudmi in sicer prav iz naslovne zgodbe Leteči ljudje. Ajdine zgodbe so, malo od vseh zgodb, so izjemno večplastne in ko se pripravljaš na tak pogovor, jaz vedno skušam iskati skupne imenovalce. Danes nisem bila najbolj uspešna, pa vendar nekaj jih pa je in jih bomo kasneje razkrili. No, ampak zagotovo pa nekaj je. Vse zgodbe se gibajo nekje med nebom in zemljo in vse zgodbe letijo v nebo na nek način. Ajda, Leteči ljudje, Ajda Bračič. Nekdo je izdelal prvega papirnatega zmaja. Položil ga je na veter in njegova duša je poletela. Vojska zmajev je napolnila nebo. Videti so bili sijajno. Naslednja je bila najbrž Marija med vnebovzetjem. Odrešena smrti je spakirala nekaj najnujnejšega in odšla. Tik pod oblaki je malo postala, da bi v prepletu uličic poiskala svojo. Od zgora je bil Jeruzalem videti sijajno. Sej ni mogla vedeti, kaj se bo še zgodilo. Ljudje so se poskušali ukrcati na zmaje. Poskušali so si napraviti trpežnejša krila. Ko enkrat okusiš letenje, boš po zemlji vedno hodil na vzgor uprtim pogledom, kaj ti tam si bil in tja se boš vedno želel vrniti. To je rekel Da Vinci. Skiciral je ptice in netopirje in zamišljeno zobal grozne jagode. Medtem, ko je njegovo telo sključeno brskalo med papirji, se je njegov duh uspenjal visoko in tudi to je nekaj. Nekdo je pomislil na nič. Nič je lažji od zraka, kaj ne? Nič se lahko uspne visoko k velikemu niču vesolne matere. Zamisel v praksi ni delovala. Letalo s 4 krili je dvignilo mačko in z njo poletelo prek vrta. To je bilo na Poljskem. Nekaj let zatem je 10-leten fantič iz Velike Britanije sedel v napravo iz lesa in platna. Moral je pokrčiti noge, ko se je namestil v sedež. Letel je večkrat, vsakič nekoliko dlje. Od vznemirjenja je komaj dihal. Potem je prišlo 18. stoletje, Francija. Zdelo se je kot čarovnija, velikanski baloni iz pisanega blaga. Mladeniči so vzdihovali in damam so žarele oči. Kdor je kaj veljal, se je šel voziti. V primeru omedlevice so postregli z amonijakom v steklenički zbrušenega kristala. Bilo je sijajno. Ajda Bračič, lepo prosim, če se mi pridružiš na odru. Lahko seveda tudi aplavz. Namreč, zdaj bomo od vsakega prebranega odlomka, vsakega avtorja bom povabila k sebi. Malce prej, čeprav se zajde, hvala, vidiva prvič, smo se
dogovorili, da se vendarle vsi tikamo, ker bo tako lažje. No in zdaj je z nami prva krsnica Miklavža Komelja. Omenjala sem oči in pri Miklavžu je vsaj zame ena najmočnejših zgodb prav prva. Naslov ima Žive oči. Zanimivo je tudi zato, pa ne bom povedala še zdaj oziroma bom, ker boste takoj vedeli, da se dogaja tukaj, prav tukaj. Žive oči. Oči na fotografiji Simonovega starega očeta so bile mrtve. Ko je Simonov oče planil z razmršenimi črnimi lasmi in tresočo se črno brado v Simonovo sobo ves objokan, ker je po telefonu izvedel za nenadno smrt svojega očeta, Simon ni jokal. Ni bil presenečen. Ko je šel stari oče v bolnišnico zaradi pljučnice, ki se je razvila iz trdovratnega prehlada, je Simon vedel skrivnost, ki je bila samo njuna. Tudi če stari oče ni vedel za njo. Njegova smrt Simonu že dolgo ni bila skrita. Ko je šel stari oče v pokoj, se je Simon znašel v stavbi knjižnice, ki jo je bil stari oče vodil od ustanovitve naprej. Vsi prostori, po katerih je bil Simona tako pogosto vodil, so bili razsvetljeni in polni ljudi, ki so držali čaše z rumenkastim in temnordečim vinom više, kakor je segala Simonova glava, in njihove oči so se lesketale, kakor te čaše. In nenadoma je bilo Simonu jasno, da nekaj skrivajo. In vprašal je gospo, ki je stala pred njim, kje je, kaj je to, kaj se dogaja. In gospa z lesketajočimi se očmi je pogledala na vzdol in tiho rekla, poslavljamo se od bivšega ravnatelja. In Simon je hodil iz prostora v prostor med ljudmi, ki so stali s čašami vina v rokah in se pogovarjali. Hodil je med njihovimi slovesno stoječimi postavami, da bi videl, kje leži truplo, da bi videl, kje leži truplo bivšega ravnatelja, od katerega se poslavljajo. Ko je razmišljal, kdo je to, je vedel, da ne more biti nihče drug kot njegov stari oče. Od časa do časa ga je zagledal med temi ljudmi. Stal je v sivi obleki in se prijazno pogovarjal zdaj s tem, zdaj z onim. In ko je videl Simona, se mu je tiho nasmehnil, toda pred Simonom ni mogel skriti ničesar. Čeprav ga je Simon videl živega in čeprav so se ljudje v razsvetljenih prostorih pretvarjali, da ni nikjer nobenega trupla, je Simon vedel, da stari oče sočasno na skrivnosten način leži mrtev na koncu teh prostorov in da je vino v čašah že dolgo pomešano s solzami. Miklavž Komelj, lepo prosim, če se nam pridružiš. Mojca Kumrdej je zapisala izjemne zgodbe v knjigi oziroma v zbirki z naslovom Gluha zgodba. Soba, jo, pa kaj je danes z mano? A? Veliko zgodb, veste, koliko zgodb sem prebrala zadnji teden. Pa ne samo zadnji teden. Namreč kar nekaj sem jih vzela s sabo na potovanje, pa bom povedala, zakaj nisem mogla vrati, ker so tako večplastne in po pravici povedano, marsikatera je zelo zahtevna. Po kazni je Izak v svoji sobi čakal, da so očetovi koraki potihnili, nato pa je ostal, se potihoma splazil iz hiše, najprej v hlev, ter na to na senik, kjer se mu je na njegovo klicanje oglasil šibek mijav. Previdno se je približal in dvignil mačka, ki je hropel v senu, ga spodvil v zgornji del pižame in odnesel v sobo, ter z njim legel v posteljo. Naj mi ostane vsaj smrček, je Izak božal bolnega mačka, ki je imel oči zlepljene od gnoja in je izpod odeje Izaku kihal naravnost v obraz. Toda maček ni bil vajen zaprtih prostorov in je začel v Izakovem objemu zavijati, dokler se niso vrata odprla in na stežaj je v sobo zakoračil oče. Nobenih živali v postelji, se je zadrl. Pograbil mačka iz sinovih rok ter z njim odvihral iz hiše. Izak, ki je stekel za njim, je oddaleč videl, kako je oče mačka zabrisal proti čebelnjaku, od katerega se je odbil in padal v grmovje. Oče se je naglo obrnil, vzel ob zid prislonjeno palico in sinu ukazal. Sem! Samo da bi smrček preživel, si je Izak želel med prejemanjem udarcev, da bi le bilo z njim vse v redu, je premikal ustnice, medtem ko ga je oče za lase vlekel v hišo in ga zaklenil v njegovo sobo. Ko so očetovi koraki in ostali zvoki v hiši potihnili, je Izak odprl okno in se v pižami bos splazil ven. Čudna noč je bila to.
Oblaki so hitro drseli preko lune, da je včasih zasijala na polno in je bilo vse naokoli svetlo, a že hip zatem jo je prekril oblak in je ves svet usrkala tema. Ker mačka ob čebelnjaku ni našel, se je odločil, da tako, kot izgneva luna, izgine tudi on. Stran od bolečin, stran od trde očetove roke in surovega glasu, stran od kmetije, kjer morijo živali in predvsem stran od strahu. Pogrešal bo mamo, smrčka, rona in tilna, pa krave, koze, ovce in zajce. Pogrešal bo majska jutra, v katerega je skozi okno obsijalo sonce in ga grelo med oblačenjem za v šolo. Verjetno bo pogrešal še kaj, je razmišljal na poti skozi gozd. Ne da bi opazil, da se luna vse redkeje prikaže iza oblakov, ne da bi začutil kaplje v noči, ko je vse močneje grmelo, se bliskalo in deževalo. Mojca, lepo prosim, če se nam pridružiš. In še Vesnina zgodba, ki bo malce hudomušna. Prav tako bomo govorili o Mariji, le da je to svinja. In namreč Mojca, vse kasneje bomo več o tem, o vsaki od zbirk. Vesna namreč opisuje pravzaprav svoj odnos z dedkom, z dedjem Iljo. In tu sta imela eno zanimivo epizodo na pokopališču. Obrnila se je k svinji. Glejo, kar stoji tam in gleda v tisti grob. Samo prepričano je vzkliknila. Poznala ga je. Bila je njegova, on pa je umrl, ker je bil star. In zdaj je ostala sama, čisto sama na svetu. Spet si izmišljuješ. Torbo si je oprtal na ramo in dvignil palico proti živali. Šu, šu. Marija se ni zmenila zanj. Še naprej je strmela v spominsko ploščo. Ded je obšel nekaj grobov in jo od zadaj mahnil nad repom. Alo, Marija, alo, gremo. Žival se je zdrznila in odtacala mimo deklice proti izhodu. V bližini crkvenega stopnišča je iz zadnjice spolzel drek. Posrala se je, vnukinja je poskočila od veselja, z blazine ji je padel strip. Zdaj si pa predstavljaj, da bi to naredila pred grobom. Z rogovilo je pomahal po zraku. Še dobro, da sem jo pravočasno spodil. Skriva se za tisti grm in počakajva, če bo kdo vstopil na drek. Deklica se je prihulila za lesko v grm in pokukala izpod vej. Nikamor se ne bom skrival. Pobral je strip in ga pospravil v torbo. Marija je ovohavala travo, porila, potem pa odtacala v senco in se zavalila ob hladni crkveni zid. Zdaj bo konec maše, je pripomnil ded. Župnik bo prišel ven in verniki, naredilo bodo klobaso iz nje. To delajo mesarji, mu je stvarno uporekala iza listja. Nič ni kazalo, da se bosta premaknila. Vzdihnil je, se vzrl okoli in se odpravil k leseni mizi s klopjo. Prijetno je bilo v gosti senci pod hrastom. Odžejal se je s čajem in iz torbe izvlekel strip. Med porumenelimi listi je našel podobico device Marije, ki jo je na pumpi dala baba Sera. Spomnil se je, kako je vnukinja nekoč med kosilom rekla, da bi šla rada k verouku, ker bo drugače šla v pekel. Edini odgovor, ki ga je dobila, je bil vsesplošen smeh. Smejali so se tako dolgo, da je postalo jasno, da je pekel smešen. Vesno, prosim. Dobrodošli vsi štirje. Hvala, da ste z nami. Kot sem rekla, izjemno večplastne zgodbe. Vsakič na tem festivalu skušam, kot sem prej rekla, najti neke skupne poteze in vaše poteze so res raznolike. Zato bom začela z Ajdo. Ajda, zbirka Leteči ljudje, kratkoprozni prvenec. Hkrati si arhitektka in si predstavljam, da je, oziroma sklepam, pa me zanima, če imam prav, da tudi tvoje kratke zgodbe, ki se gibajo od tega, kar smo slišali, da pravzaprav pišeš veliko o obstrancih, to se pravi, starejših, mrtvih, izginulih, duhovih, brezdomcih, brezdomki, ki piše dnevnik, ne vem, o duhu, ki preden se dokončno poslovi, da žena ne bi bila jezna, pusti konzervo fižola na okenski polici, ker prebranec mora biti, ker on je itak samo umrl, prebranec pač mora biti. Ne. Skratka, znotraj tvojih zgodb se seveda čuti tudi duhovitost,
neka lahkotnost, pa hkrati neka težina doživljanja sveta. Koliko ima tukaj zraven arhitektura pri planiranju teh zgodb oziroma pri načrtovanju, pri gradnji, pri... Ja, mislim, to vprašanje je nekaj, o čemer tudi sama dosti razmišljam v resnici, ker pač seveda, če se ukvarjaš z dvema strokama, recimo enako, skoraj enako predano ali pa enako predano, iščeš paralele med njima, ampak v bistvu mislim, da jih literatura pa arhitektura nimate prav dosti. No. Tako da o tem razmišljam, ampak nisem še prišla do nekega oprijemljivega ugotovitve, ki bi vam jo lahko povedala, ki se pač to dvoje prekriva, niti ne bi rekla, da v strukturiranju oziroma načrtovanju mogoče je pač tisto, kar mene prkrat, ki prozi najbolj zanima res format, forma, igra s tem, mislim, častih se mi zdi, kot da bi reševala kakšno križanko ali pa sodoku, tako se mi zdi, da ko enkrat pade vse na svoje mesto, veš, da točno tako mora biti, da tako mora biti ta zgodba povedana in mogoče je to tono, da je pač v arhitekturi na nek čist drugačen način, ampak podobno, da se pravi takrat, ka nekaj stoji, veš, da stoji in da tako je prav. Zanimivo mi je bilo tvoje razmišljanje v enem iz intervjujev Leteči ljudje. Lahko bi bil naslov tudi, recimo, Škrletica, kot je bila ena od zgodb meni zelo ljuba, ko pravzaprav ljubezen dvojčkov povezanost preseka gora, pustimo na kakšen način, zgodbo je vredno prebrati na vsak način. Ampak govorila si o tem, da pravzaprav ves čas razmišljaš o tej vertikali. Ne? Zato sem te zdaj spraševala o tej arhitekturi. Ves čas ljudje, duhovi letijo navzgor, ne vem, ves čas se dogaja se na gori, dogaja se pravzaprav po tej neki vertikali navzgor, ampak potem se zgodi ena izjemno močna zgodba izkopavanje, kjer pa glavna junakinja pravzaprav odhaja dol, po vertikali navzdol. Ne vem, odkot je to namerno ali se pač zgodi, ko ustvarjaš v tvojem svetu? Ja, mogoče nisem na prvo vprašanje prav odgovorila, tisto, kar pa se prekriva prvo bojem, je pa pač prostor, mene prostor zelo zanima. Tako da, ja, mogoče je iz tega naslova potem tudi tej knjigi naslov Leteči ljudje, ker najbolj nekako neposredno opiše to premikanje na vzgor in na vzdolj, čeprav v tej knjigi v resnici nihče skor ne leti, no, ampak gre za duhove, za angele in za tako naprej. Ja, ampak se mi zdi, da mogoče, glede na to, da so zgodbe v knjigi precej raznorodne, pa prihaja med njimi do prekrivanja v tem, da podarjajo neko mogoče univerzalnost enih občutkov in da mogoče najbolj univerzalno ali pa najbolj, ne vem, nekaj, kar smo res sposobni vsi čutiti, je pač to, ta želja ali pa potreba potem, da se vedno pač premikamo navzgor in naprej in tako. Tako da, ja, nekak ta vertikalna os je tisto, kar zgodbe združuje. No, Miklavž, pesnik, prevajalec umetnosti, zgodovinar, večkrat nagrajevan tudi v literarnem smislu. Na nek način, vem, da so te, nekje so te, Ajda, označili kot raziskovalko smrti. Miklavž, ti se po svojih zgodbah vedno ukvarjaš tudi z nekim prelomom, ali zgodovinskim, ali z nekim presekom, ki se zgodi v zgodbi neke družbe, nekega zgodovinskega trenutka in na nek način pridemo potem do intimnega sveta, do intimne zgodbe določenega človeka. Recimo, prebrala sem odlomek iz Živih oči, iz zgodbe Žive oči, ki se dogaja, kot sem rekla, tu, prav tu, v tej knjižnici. Tu je neka zgodba zadaj, ki je tudi za nas v tem trenutku predzgodba pravzaprav še zanimiva. Ja, tukaj je eno posebna povezava, tako da sem opozoril, ne, pred začetkom namenova, ko sem pač, da je to ravno v tej knjižnici, sem pomislil, sej se pravzaprav prva zgodba ima par strani pravzaprav o tej knjižnici, ne samo ta, ne, ima še potem drugo v posmrtnih maskah, opisuje pravzaprav, ne, ta zgodba ima pač seveda močen autobiografski moment oziroma pa odnos do pač ta stari oče, ki se tukaj pojavlja, resnična oseba,
v njem sem pravzaprav svojega starega očeta v podobu, ki je vodil to knjižnico in je bil na nek način povsebitev te knjižnice. Ne? Tako da se s tem seveda potem tudi ta odnos, ne vem, knjiga se seveda to vrača v eno izhodišče in hkrati je pa tudi, ne vem, ta stara, to je ta stari del knjižnice, imam tak dolg hodnik, kjer so bile same posmrtne maske in tako naprej. Ne? Skratka je bila en tak zelo misteriozna, zelo vodila tudi nek prostor, neka smrt, se je pa fosili so bili zraven, ne? Se je to nekako povezovalo v enih takih zelo zgodnih vtisih. Te prelomi pa me seveda povsod zanimajo, prelomi ali pa tudi neke transgresije, ki se zgodijo, ne? Tukaj ne, prebodenje ene slike, ki blasfemično izpade pravzaprav zato, da se neko realno, neka živost vzpostavi preko tega, da nekaj zasije skozi, ne, in tudi skozi te prelome seveda nekaj zasije, ne, se pravzaprav je to nekaj, kar me na vseh področjih zanima, tudi raziskovalnih, potem mogoče, ne vem, kakšne ljudi to preseneti, ker so seveda te prelomi lahko zelo različno opredeljeni, ne, tudi tukaj se pravzaprav se izmikajo tistim običajnim, bi rekel, opredelitvam, ki jih imamo ljudje do zgodovine, večina ljudi zelo, bi rekel, ideologizirano zgodovino na tak način predpostavlja, da zelo fiksno neke entitete uporablja. Ne? Tukaj se pa pravzaprav vsaki so te identitete, tudi ideološke identitete, pravzaprav neke spremenljivke ne, v tej postavljene na tak način, recimo, ne vem, imamo v zgodbi v Galileju, pa v zgodbi, ne vem, boginja, nastopajo recimo religije na popolnoma drug način, na, v popolnoma drugi simbolni konstelaciji, recimo tudi religije, ki jih imamo za iste in tako naprej. Ne, tako da to me je zelo posebej zanimalo, seveda. Primikaš se pa tudi v čas, pred kratkim, z zgodbo severno-mehiške cirkuške artistke, ki me je zelo pretresla in si me presenetil z njo v resnici, ker sem bila pripravljena na Miklavževo enciklopedijo na dveh nogah, ko izveš ogromno umetnosti mimo grede, ko bereš tvoje zgodbe ali pesmi in potem postaviš žensko, ki ne more več služiti, ker je to obdobje korone, na cesto. Ampak dobesedno na cesto in seveda ne povemo, kaj se zgodi. Ampak to je nek odmik od vseh teh šestih, petih drugih zgodb. Ja, ne vem, mislim, če je odmik, pravzaprav tu na prvi pogled, mislim, zgodba, ki je najbližja sedanjosti časa, tudi ta temelji na resnični zgodbi. Tudi, pravzaprav je tukaj zelo, zelo malo izmišljenega v teh zgodbah, ne? Pravzaprav, ja, ravno recimo pač na tak in tak način zvedu slučajno za neko zgodbo nekje, kjer se mene tiče, kjer je drug svet, kjer je to in sem pravzaprav, je hkrati ta zgodba zelo natančno rekonstruirana preko seveda daljave, ampak ravno s tem se mi zdi vzpostavi ravno, ker je rekonstrukcija, ki operira s podatki, ki so sami po sebi lahko neka brezdušnost, še poudarjajo brezdušnost te situacije ali pa neko dramatiko te osebe v enem svetu, ki je pač zelo en specifičen zgodovinski trenutek bil, ko je to nastajalo, en občutek takega zapiranja. En ta čas COVID-a sem občutil zelo kot eno tako zapiranje družbe, pravzaprav, ne samo v tem fizičnem smislu, ampak ljudje so začeli zelo čudno funkcionirati. Njihova mentaliteta je pravzaprav zelo na čudne načine reagirala in tudi tega sem se seveda poskušal dotakniti v tej zgodbi. No, Mojca, pri tebi se pa kar same liki zapirajo v ene določene svetove, se mi zdi, in po njih raziskujejo sami sebe, premikajo meje, se udaljujejo. Skratka, Mojca je zapisala, verjetno ste že brali, nagrajena je tudi seveda s Cankarjevo nagrado za najboljšo literarno delo minulega leta, mislim, da leta 2022, ne 2022.
zgodbe, ki so hkrati neskončno tesnobne, ko vsaj ni pač zame, ampak hkrati so v določenih primerih tako neverjetne, da me sprosti, ah, se to ne more biti res. Pa vendar, ne, človeškost v tvojih zgodbah se res dotika nekih meja, bizarnosti. A pa vendar, ne, po drugi strani smo pa prej slišali Izakovo ljubezen do mačke, do živali. Ne. Na drugi strani je pa ta neskončna človeškost. In ne vem, malce si mi tako pogledala, se strinjaš s tem, kar govorim, Mojca? Kako dojemaš ti svoje zgodbe, ki so seveda spet zelo raznolike, pa vendarle? Ja, zgodbe so zelo raznolike. Ja. Najprej bi začela s tem, da ni res, da se ti ljudje, protagonistke in protagonisti, sami zapravo. Vedno je nek določen razlog, zakaj se znajdajo v tej tako imenovani gluhi sobi, ne oziraje se na to, ali živijo sami v partnerskem razmerju oziroma v določeni skupnosti. Mislim, da pač so te robni momenti, mejna stanja v teh zgodbah, ampak v bistvu je to zelo normalna človeška patologija, mislim, to je to človeškost, samo mogoče v enem primeru, da gre res za tisto onstran v smislu zla, ki ga je nemogoče razumeti, vendar ne nastopa ta lik, mislim, ni to glavni lik v zgodbi, zaradi nekakšne moje hipoteze, ampak vedno me zanimajo me ti drobni premiki, ki potem lahko človeka pripeljajo v neke zelo takšne skrajnosti, o katerih se niti ni mogel predstavljati, da jih je zmožen oziroma da se mu lahko zgodijo. Poleg tega bi povdala še to, ne gre samo za to, da govorijo človeški liki, moški, ženske v tej gluhi sobi, se oglašajo tudi predmeti, vendar zakaj gre pri teh predmetih, razen recimo v prvi zgodbi Mihiko, Bankovcu, ja. Kjer govori bankovec Mihiško za 500 pesosov in sem dobila prav to idejo prav v Mihiki. Ampak gre za to v večini zgodb, kjer se to dogaja, da je ta samota in ta nezmožnost izstopati iz svojega lastnega sveta metaforično ali pa pač dobesedno iz bivanskega prostora tako neznosna, da je to v bistvu neke vrste strategije preživetja, da se njihove misli odbijajo od zunanega sveta. Seveda je pa jasno, da solate mislim, ne govorijo, mislim, jaz še nisem slišala nobene endivije, da bi mi povedala. Pa kako stroge so do njega, ne, do lika, kako je endivija stroga do lika, ne, mu kar pove svoje. Ja, seveda. Solata namreč. Ja. Pa tudi Erik, ne, avto električni, ne, gre za poseben odnos v zadnji zgodbi. Ja, no, ta pa nam da misliti, ne, kam gremo. Ne, ta je v bistvu na koncu sta dve zgodbe, ena je zelo distopična, ena je pa že skoraj utopična, no, mislim, ni to, ne vrže tako slabo lučno, rečemo, da obstaja v tej zgodbi avtomobilska luč na koncu tunela, no, mislim, tako rekla, no. Ker ta odnev med njima je zelo lep med lesnico in med avtomobilom, ta je v bistvu pa že dost postavljena v neko bližjo prihodnost. Jaz sem pri tej zgodbi zelo pazila, kako Erik, tako je pač ime temu avtomobilu, mislim, ker prodajalec reče, da ga mora poimenovati, ker s stvarmi, ki jih poimenuješ, imaš bolj intimen, oseben odnos. In sem pač zelo pazila, da ni vse veden oziroma nadpameten, ampak da je še vedno pač nek algoritem, ki predvsem ne razume človeško govorico v tem smislu, da ne razume metafor, ne, ne razume jezikovnih igr, ne. Ampak sej, a ni v življenju tudi tako z človeškimi, v človeških komunikacijah, ne? No, vsaj take so... Mojca, daj še prosim nekaj pove. Jaz sem razmišljala, kako se moraš ti zabavati, ko to pišeš, na nek način. Čeprav je tesnobno na trenutke, ampak to se mi zdi, da je en užitek v tej obmejnosti, v tej obskurnosti skoraj. Ja, je večinoma, kako mi stečejo stvari, ne, mislim, ko dejansko pride do tega prenosa iz,
ideje v, v pisanje, takrat je to izjemen užitek. So pa določeni momenti in konkretno v tej zgodbi je to moment iz Mehiko v Mehiko, ker sem vedela, da, da bom opisala to situacijo, ki se dogaja v Mehiki, pa tudi v drugot v Latinske Ameriki, femicid, skratka, umori žensk. To je bil en moment in pač prav ta zgodba z, z Izekom, za izkušnjo s temi, ko je bil otrok, izkušnjo z živalmi in to. Tam sem vedela, mislim, tam pa vem, da sem kar nekaj sprehodov naredila, pa sem se pol vrnila, pa še ni bil čas, tako da tisto odprtino sem morala kar parkrat zapustiti in se vrniti, da sem pol tisti dve strani v vsaki te, v teh zgodb napisala. Vedela sem, da mora biti zelo jasno in da mi, bo, da mi mora steči v, v, v enem kosu, ker je pisati v teh stvarih je tudi zame naporno, mislim. Nimam jaz te distance, nisem pač tako v tem smislu hladnega, objektivnega pomena. Absolutno. Ja. Še to, ko praviš, da moraš stran od zgodbe, te zgodba spremlja? Seveda, ne, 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 stran od, tem, od računalnika, bom tako rekla. Ja, ne. Ampak zgodba te ves čas te, te nagovarja? Seveda, te, živim z njimi. Živiš z njimi. Živim z njimi, tako da sem zelo se presrečna sem, ko je enkrat stvar končana, da gre on lepo potem v svet in da živijo svoje življenje. Potem pa, če, če je, če obstaja ta možnost, tega, me, tega se pa tudi vedno zelo razveselim, da pride v roke strogih mojih odličnih prevajalcev in da jo pol oni masirajo v vsakem svojem jeziku. No, se je ta zgodba z zapuščanjem ali pa odpuščanjem ali pa spuščanje pravzaprav likov je zelo zanimiva, posebej v kratkih zgodbah, ker jih je veliko, ne, že v romanih imamo včasih potem težavo spustiti. Vesna, ti si pa pravzaprav tu, če imam prav, doživljala ponovno neke dogodke z dedkom, namreč zgodbe so ponekod se pojavljale, da bi lahko bil tudi roman, ta knjiga, ta zbirka bi lahko bil tudi roman, ker se izsledijo tvoje kratke zgodbe kronološko, od začetka, recimo, ko je dedek tam, ne, ko neke skrinje ukradajo v, v kleti, v bloku, pa dedek sedi in se sprašuje, ker je zvedel, ne, da bo dobil vnukinjo, kakšna bo, ne, nobena ženska v njegovi okolici mu ni najbolj všeč, pa ne bi imel take nobene, ne, za vnukinjo, no potem pa dobil vnukinjo točno na dan, ko na Korzikiju umre 180 Jugoslovanov tedanjih, in se rodi Vesna in postane pisateljica. Kaj je rekel dedek na to? Ja, tukaj bi poudarila to, da pri tej knjigi gre za avtofikcijo, torej jaz dejansko ne vem, kako se je počutil moj deda, ki je izvedel, da se bom rodila. Torej pač tukaj se že pozna malo tega fikcionaliziranja, ki sem ga uporabila med pisanjem te knjige. Torej, uporabila sem torej, letnice, dogodki, nekateri in kraji so nekako vzeti iz mojega iz življenja, pač mojega deda, tudi iz mojega življenja, ampak potem sta se ta dva lika razvijala samostojno v, in v interakciji drug z drugim. Tako da bi težko rekla, da gre za mojo avtobiografijo ali pa za dedovo biografijo, ker je tukaj bi bil kar prevelik razkorak. Torej nisi nikoli kot prekarka izginjala, izganjala duhov oziroma čistila energije v stanovanjih, ki tega niso potrebovala? Ne, nisem. Je pa res, da v tej zgodbi sem poskušala torej, prikazati to neko našo sodobno družbo in to nujo včasih ja potrebo, da ko se morajo pač ljudje, ki, morajo ki morajo zaslužiti za preživetje, znajti na najrazličnejše načine in ponujajo tudi najbolj bizarne storitve na trgu dela. Tako da sem zaradi tega potem nekako izbrala to neko prekerko, zgodbo o prekerki, ki izganja hudiče oziroma hudiče duhove iz stanovanj ljudi, ki, ki se v svojem, na svojem domu ne počutijo dobro. Super.
Odlično, in potem dobi sama izkušnjo, ne, od katere bi verjetno rabila čiščenje oziroma energijsko usklajevanje po tej izkušnji. Berite, zelo zanimivo. Pravzaprav, mislim, jaz sem se izjemno zabavala, če ravno spet. Ravno to je pri vseh teh vaših zgodbah. Hkrati sem se že sprostila in si skoraj začela na nek način, ne, tako malo lahkotno, potem se pa zgodi, ampak čist pri vseh nekaj, kar te strese, sej dobra literatura, to mora narediti. Zgodovinski kontekst, Vesna, v tvojih šestih zgodbah, nekje vmes, seveda časovno, kronološko, je tudi začetek vojne v Bosni in Hercegovini in predvsem to dedovo občutenje tega, ne, kako mu je grozno, pravzaprav kot nekdanjemu partizanu, ki je vedel, kaj pomeni, pač pobijanje in tako naprej. Ampak hkrati pa njegova vnukinja bere, kaj že Dogi? Dilana Doga. Ja, Dilana Doga, kjer pa pravzaprav točno to počnejo. Ne? Spet uživajo v smrti, uživajo v duhovih, v obsmrtnosti, zasmrtnostjo in tako naprej. A si res brala te? To je resnični podatek. Tukaj sem poskušala nekako sopostaviti dve različni grozi. Torej, grozo nekoga, ki je preživel drugo svetovno vojno in ki spremlja preko poročil, preko radija, torej ponovno vojno na istem področju. In potem varno grozo deklice, ker pri teh nekih hororih, naj bodo stripi, filmi ali pa knjige, gre za doživljanje neke varne groze. Ne? Zato je tudi ta neka privlačnost grozljivega žanra. Varna groza, lepa besedna zveza. No, mogoče zdaj pa še, da nekako sklenemo naš pogovor, vprašanje pravzaprav za vse. Eno je točno ta, bom rekla, smrt likov, od katerih se morate posloviti, recimo, ne, ki jih verjetno zgodba nastaja, kar nekaj časa se tenstajo, ne, se z vami gradi, vi jo gradite, ona gradi nazaj, vas si predstavljam in potem v enem trenutku morate to spustiti. In morda je ena skupna poteza vseh vaših zgodb, pa je ta minljivost, kar je itak univerzalna tema, ne? Pridemo nekaj leta, itak malce drugače začnemo doživljati tudi minljivost lastno in vse tisto, kar bo nekoč minilo. Ajde, tebi sem že rekla, ne, da si raziskovalka smrti. Ampak s tem, ko zapišeš recimo kratko zgodbo, ali pa veš, da je dobra, pa veš, da si nekaj pridala morda slovenski umetnosti, svetu, kakorkoli, in to lahko zdaj spustiš, je to, zdaj bom zelo tako rekla, abstraktno neka pomiritev v svojo lastno menljivost, v smislu, nekaj sem naredila, tu sem pa lahko malce mirna, velja podobno za vas. Ja. Vprašanje. Mislim, gotovo. Ja, čeprav, ja. Je. Ja, mislim, da je zelo lep občutek, ne glede na to, kaj mislim, vsi na nek način ustvarjamo, mislim, da tukaj ne gre samo za literaturo, ampak ko nekaj, kar v bistvu obstaja samo v tvoji glavi ali pa je nek konglomerat nekih stvari, pa nima oblike in potem kar naenkrat postane neka snovna stvar, ki živi, ne? Tudi če liki umrejo, takrat zgodba živi pol. Ko to zaživi, je krasno in hkrati ni več tvoje v resnici in to je lep občutek. No. Kdo je tvoj prvi bralec? Ali najhujši, najboljši kritik v tem primeru? V bistvu, zaenkrat nisem dajala stvari brat naprej, sem jih dala kar takoj v urednici, no, tako da Veronika Šoster tam le sedi. Miklavš, vem, da razmišljaš o tej minljivosti zdaj in s tem, ko oddaš, nekje si rekel, ne, da ti je vers bolj naravno, nekaj bolj naravnega v pisanju, o dajanju pravzaprav v svetu, da pri kratki zgodbi v enem od intervjujev si rekel, da moraš mogoče to formo malo več, ne, racionalno morda, ne vem. In če to naveževa na to, ko daš svetu, kako si svojo minljivostjo, kaj bolj spravljen, kaj manj, te še, mora še narediti nekaj. Te zgodbe v tej knjigi pravzaprav vse, seveda po eni strani, kar precej v njih smrti, ampak hkrati pa tudi tematizirajo pravzaprav nekaj neminljivega, nekaj večnega. Ne? Se mi zdi, da je celo to en glavni poudarek, ne? Ki se seveda
ta večnost lahko v tej resnici recimo pojavi naslovni, ne, ko dva človeka gre sta delati samomor, ki se eno čudno stvar potem izteče, ampak in slučajno neko resnico opazite na poti, ne, tudi ta mehiška artistka pravzaprav v nekem svetu, ki je popolnoma razsrediščen, pravzaprav uteleša neko axis mundi s to točko, ki jo na koncu dela na robu neke avtoceste, neke zobroči, ne, vendar, ampak ta os, ki stoji, ne, skratka, ta večnost se pravzaprav ves čas vzpostavlja tudi v tej situacijah, ki jo najbolj negirajo. Pravzaprav dotikanje tega me je tukaj najbolj zanimalo. Ne? Skratka, to ni zdaj neka, ne vem, napreku pomiritev, ne? Ker pomiritev, ne vem, če je dobra stvar, ampak je poskus vzdrževanja te, tako kot ta artistka mora ravnotežje, te biti os, okoli katere se te obroči. Skratka, to središče, ta aksis, ki je tudi v tem vertikali. Recimo, to je ena stvar zelo bistvena, okrog česar se te zgodbe dogajajo. Zadnja zgodba, pravzaprav gledana na tako zelo kaotično zgodovinsko obdobje, ki je po eni strani oddaljeno, pozni rimski imperij, po drugi strani zelo korespondira v nekih segmentih, tudi seveda z določenimi segmenti našega časa, ampak je pogledana z perspektive neke boginje, nekega kipa boginje, okrog katerega se je pravzaprav ena zelo smešna po svoje zgodba ali pa tudi zelo usodna zgodba za sam ta Rim dogaja prek polemik, kaj narediti pravzaprav z enim kipom v svetu, ki pravzaprav te boginje ne ve več, kaj bi z njo naredil. In če bo s kipom kaj narobe, bo narobe z družbo in je res bilo? In je na koncu res bilo, ne, tukaj so pravi podatki, ne? Ja. Ob tem se seveda glavna protagonista, ki se pravzaprav na koncu pogovarjata glede tega kipa, en zagovornik krščanske strani, drug pozno poganske, sta seveda hkrati bratranca in prijatelja, ne, dobra, ne, skratka, vse se to v familiji, ne, ob tem pa neka neznanost prihaja. In seveda ta boginja pa korespondira ob enem ravno s to neznanostjo, ves čas jo prinaša v ta prostor in ravno ko izgine iz tega prostora, pravzaprav to nekako kolidira in nastaja ena taka izkušnja kaosa. Mojca, ko pišeš, vidiš slike? Vidim slike in slišim zvoke oboje. In tudi, mislim, zelo sinestetično doživljam te zgodbe, ideje, ko jih pišem. Kaj potem to pomeni za trenutek, ko vidiš razkosano žensko na nekem platoju, ki jo pravzaprav niso mogli rešiti, na srečo so rešili drug lik tvoj. Ne, zdaj malo karikiram, ampak zakaj te to sprašujem? Zato, ker ravno ob branju tvojih zgodb so silile podobe vame, tudi take, ki jih mogoče ne želim videti. Ampak ja, vedno daješ neko pomiritev, nekako skozi zgodbo, neko upanje, kot so prej rekli. In ja, je to podobno spet vprašanje, ko odložiš, ko daš piko, je zate to neko, kakšne vrste, je to neke vrste zadoščenje ali je to potreba po še? Ustvarjalnost, ne, to verjamem, je najvišja oblika človeške dejavnosti. Ampak ne samo umetniška ustvarjalnost, tudi recimo na področju znanosti, tudi na nekih drugih področjih, zato je tudi tako zelo aditivna. Zato ljudje, ki se ukvarjamo z ustvarjalnostjo, če imamo vsaj, recimo, zdaj se govorim, kakšno obdobje, ko se mi recimo ta moment nekako prekine, se počutim, ko da izginem oziroma da začnem bledeti. Če se zdaj vrnem se k tej zgodbi. To zgodbo, po mojem, sem nosila v sebi približno 20 let. Ne? Ja, mislim, skozi živim z zgodbami. Potem ene pridejo takoj na vrste določene, pa moram očitno presloviti, nekaj se mora tudi meni zgoditi, da pride trenutek, ko jih lahko spišem. Ta zgodba zaradi nekakšne moje poteze ni zdaj ključno sam dogodek, pa ženska je imela srečo, da je ušla, to je ta edini protagonist, ki je dejansko psihopat. Ne?
Ampak meni je bolj zanimalo, kaj se potem zgodi po takih izkušnjah ali pa po nekih drugih radikalnih izkušnjah, kako ljudje živijo potem naprej. A sploh lahko govorijo, živijo naprej. Namreč obstaja ta oguljena floskona, ne, kar ne ubija, to jača ali nekaj takšnega. Ne. Ne, ni to čist res. Ne. Sicer lahko človek preživi, ampak na nek način lahko zelo umre oziroma ga tako zelo spremeni, da sam ga sebe več ne prepozna. Poleg tega me je zanimalo tudi, kako se okolica vede do ljudi, ki se znajdejo v stiskah. Ne samo v takih radikalnih. Recimo v stiski, da v situaciji, da nekomu nekdo umre. Ne? Kako reagirajo? Te stvari so bile ključne. Vendar, v večini zgodb jaz vedno odpustim vrata odprta. Tako da tudi sama, pravzaprav ne vem, kakšen je konc. In je zelo odvisno, v katerem obdobju oziroma kakšnem stanju se nahajam in včasih se odločim, se bolj nagibam k enemu vrstnemu koncu, včasih drugemu vrsti koncu. No, skratka, zdi se mi, da je to, pravzaprav to velja kar za vse in za moj zadnji roman in za ostalo, da puščam te konce nekako odprte, kar je seveda pač možnost potem za bralca, da si sam naprej ustvarja. Ja, tako svoje. Vesna, še zadnje vprašanje zate. O koncu je govorila Mojca. Zadnja tvoja zgodba je odhajanje dedka, ki ima vsega že dovolj in sliši, da pri maši umirajo, pa on ni hodil v maši, ne? Pa se odločil, da boš v maši, ki mogoče mu boratelj umret. Ampak prej pa hodil na balinišče, ne? Ampak ni vrak takrat na balinišču, nekdo umre, on pri maši pa ne, ne, ko gre on maši, to je ta hudomušni moment, ampak po drugi strani pa ni tako zelo hudomušen, ne, ker je enostavno želel umreti, vnukinja mu pa ne pusti, ne, vnukinja bi ga pa še imela malo tukaj. In tako lepo ji reče, ja, bolijo me leta, ne, to me boli, ne, ni tukaj telo, ni to, skratka. Kako je pa s tem odnosom do dedka, ki je zares bil, umrl leta 2019, če sem si prav zapomnila, ko si zdaj spisala te zgodbe, vajine, ne, tudi en del v njegovi, tudi če je autofiktivno, kakorkoli, kje je zdaj, je Vesna s tem odložila en del svoje družinske preteklosti, en del svojih zgodb, kje si s tem, ko si spisala? Z njo je odprla je oko. Ja, to zgodbo, torej zadnjo zgodbo, je bilo kar težko pisati, ker hkrati sem poskušala tragiko omiliti z nekim črnim humorjem, tudi z ironijo, ampak hkrati pa ironije nisem želela peljati tako daleč, da bi zadušila neko sentimentalnost. Se mi zdi, da je dobro, če vse to lahko obstaja. Zgodba se mi zdi, da je kar polna nekega črnega humorja, ampak v ozadju je to neko zelo pogost položaj, ko se težko poslovimo od ljubljene osebe, ki je stara, ki je naveličena življenja, zato ker so ji neke telesne sposobnosti upešale in ga potem nekako ne spustimo stran. Ljudje so pripravljeni potem tudi preko volje teh starejših ljudi podpisovati, torej, da se izvedajo nove operacije na telesu in tako naprej. Tako da se poskušajo vzdrževati to ljubljeno osebo, kar sebično še pri življenju čim več časa. Si odložila kaj? Ali ja, je zgodilo ja, še? Mislim, da je poskušala sem narediti nek literarni spomenik, torej ne samo dedi Ili, ampak tudi tej generaciji iz leta 25, ki je živela v treh državah različnih, pač tudi tej neki generaciji, ki je pač pod vplivom socializma
ni verjela v Boga, torej njihovo nebo je bilo prazno. Poskušala sem zdaj, super bi bilo, če bi mogoče prebral kdo iz te generacije. Kaj ne rečem? Najlepša hvala vsem, Vesni, Mojci, Miklavžu, Ajdi, za ta pogovor, za vse te zgodbe. Zdaj vas pa povabim nazaj v auditorij, ker bom na odr povabila predsednika komisije in bomo napočil je namreč tisti trenutek, da zvemo pravzaprav, kdo je tisti, ki se bo moral vrniti danes še na odr. Hvala lepa. Isto Kilc nam bo nekaj besed o delu komisije, potem pa povabimo še gospoda župana in potem Tara. Prosim, Isto. Skratka, letos je komisija oziroma žirija za nagrado Maruše Krese bila sestavljena iz treh članov, iz zelo različnih, niti ne tako zelo različnih, ampak iz različnih aspektov in poklicov, ki se ukvarjamo s knjigo. In v njej smo sodelovali Katarina Modic kot predstavnica knjigarne Konzorci, potem, samo da se spomnim, Martina Potisk kot predstavnica Društva literarnih kritikov, Andrej Predin kot predstavnik založniške in časopisne hiše Delo, potem Gregor Podlogar iz Radija Slovenija, Maruša Mungerli-Lavrenčič iz knjižnice Franceta Bevka Nova Gorica in jaz kot predstavnik Društva slovenskih knjižnih prevajalcev. Skratka, naš nabor je obsegal približno 45 del, nekak okvir je bil, da so dela bolj ali manj dostopna v javnih knjižnicah širom po Sloveniji in dobivali smo se v knjigarni Konzorci in po spletu in najprej smo naredili nek tak neformalni oži zbor, tam nekje 10 do 12 del in nazadnje so se naše odločitve nekak skoncentrirale v ta štiri vrhunska dela oziroma štiri vrhunske zbirke in na zadnjem sestanku, na sklepnem sestanku smo se hecali, da dejansko merimo milimetre in grame in stotinke med njimi. Tako da mislim, da je to... Je čas, da na odr pobavimo še gospoda župana, ki bo pomagal podeliti oziroma prej bo pa isto, boste pa še razglasili tisto ime, ki... Zdaj pa še pač razglasitev in utemeljitev, kakor pač pritiče takim dogodkom. Skratka, žirija v že omenjeni sestavi se je odločila, da nagrado Maruša Krese za leto 2023 prejme pesnica, pisateljica in arhitektka Ajda Bračič za zbirko Leteči ljudje, ki je še... Če samo svoje navdušenje samo še zadržite za eno minuto, da jaz preberem to utemeljitev. Pošteno se mi zdi, da pri takih zadevah, da se tudi omeni založba, knjiga je šla pri založbi Lut literatura. Skratka, za zbirko ste značilni slogovna raznolikost in odprtost, se vsebuje tako klasične kratke zgodbe kot bolj eksperimentalna, tudi refleksivna in poetična besedila. Slednje brško ne ni presenetljivo, saj je avtorica v literarni prostor vstopila kot pesnica. Kljub raznolikosti pa zgodbe odlikuje strukturna disciplina, ki pripoved drži na začrtani smeri, da kot bežiščnica na arhitekturni skici napreduje proti svojemu očišču. Mestoma bi lahko celo rekli, da se avtorica zgleduje po Georgesu Pereku in njegovih metodah pisanja po postopkovnih zastavkih in nalogah, vendar nikdar prisiljeno in vse le dodobra pregneteno v gibko fabulativno tvarino. Nabor likov je pester, med njimi se pogosto znajdejo obstranci. Njihova identiteta je nemalokrat zamegljena, usode pa krojijo neizpolnjene želje, ki so bodisi posledica zunanjih okoliščin, bodisi pomankanje notranjih vzgibov.
Ujetost v preteklost, ovire, ob katere se kar naprej spotikajo in teža življenja, ki jih pritiska k tlom, jih silijo v navidezno pasivnost, vendar se vsakič znova poberajo in tu in tam celo poletijo. Bralci v življenje protagonistov stopamo in medija sres. Njihove zgodbe se nam razkrivajo postopama, pri čemer sploh ni nujno, da se razpletejo v celoti. Prehajanje med vidnim in nevidnim, to stranstvom in onstranstvom, nebom in zemljo, preskoki, preobrati in menjavanje perspektiv od nas zahtevajo precej angažmaja. Nemirni in pogosto nelinearni tok pripovedi nas ves čas premetava med različnimi prostorskimi, časovnimi in drugimi dimenzijami, tako da se podobno kot liki nemalokrat zataknemo oziroma obvisimo nekje vmes med resničnostjo in domišljijo. Na kratko bi zgodbe v zbirki Leteči ljudje lahko povezali s tematikama življenja in smrti ali še boljše, z raznolikimi občutki doživljanja teh dveh, z občutki, ki so poetični, nikoli pa patetični, nasprotno, mestoma se manifestirajo v nadrealnem, ki je zunaj naše običajne percepcije prostora in časa in ki tok zgodb zasuka v nepredvidljivo, neznano, to je tisto, kar v pisanju Ajde Bračič zaresno dušuje. Protagonistka v zgodbi Mama Krista ugotavlja, da sčasoma vsa življenja zabolijo z ustrajnostjo lesketajoče se črne rane, ki se znova in znova odpira. V tem duhu moramo tudi njene zgodbe, ki glede na tematiko ne prinašajo neke rešitve ali celo odrešitve, temveč predvsem neskončno odprt prostor življenja v vsej svoje neobičajnosti do konca napisati sami. To pa najbolje storimo tako, da se toku popolnoma prepustimo in uživamo v vsebinsko, slogovno in jezikovno, mojstrsko izpisani zbirki kratkih zgodb. Gospodoma se najlepše zahvaljujem. Ajda, tebe pa še za sekundu prosim, če počakaš na odru, namreč imava, vertikala deluje, očitno, ne? Očitno zelo dobro. Ajda, mogoče samo, če greš malce bliže, ne bom te seveda vprašala, kako se počutiš, čeprav me zanima, kako se počutiš. Ja, sansko. Sploh zato, ker sem slišala v mestu džipoke šampanca, tako da. Skratka, zakaj sem še obdržala v navednicah Ajdo malce na odru, zato da vas skupaj povabiva na jutrišnji malce kasnejši zajtrk v založbi Goga v Atriju, zajtrk s pisateljico, z nagrajenko, sprejemnico nagrade Maruše Krese za kratkoprozni prvenec. To pomeni, da jih bo še veliko, niti, ne, to so verjetno špekulacije, ki jih niti sama ne moreš točno, ne? Ja, ne vem. Ampak zgodb je več, kot jih je v knjigi, to je pa res, ne? Obstaja jih gotovo več in nastajajo. In tudi v prvi verziji knjige jih je bilo več, kot jih je zdaj v knjigi, je res? Bile so druge, mogoče, ja. Mogoče jih je bilo malo več, ne vem, Veronika. Skratka, najlepše hvala Vesni, Mojci, Miklavžu, za ta pogovor, za ta večer, za vse te zgodbe. Hvala založbi Goga, da vsakič znova postavite tudi meni kot bralke en velik izziv. In hvala Ajdi, ker vem, da se jutri zjutraj srečeva. Upam, da tudi z vami jutri ob 11. v Atriju založbe Goga. Zdaj pa še prijetno druženje in pa en lep večer še naprej. Hvala lepa.